Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Planinsko društvo Dovje Mojstrana je letošnje leto začelo slovesno, slavnostno sejo ob 90-letnici društva. Gregor Berce, predsednik planinskega društva Dovje Mojstrana, 90 let je res lepa doba. Kako bi ob današnji slovesnosti ocenili oziroma kakšni so vaši, da rečemo tako, občutki ob tem pomembnem jubileju? Ja, najprej lep pozdrav v imenu planinskega društva Dovje Mojstrana. Vsekakor občutki so odlični, namreč praznovanje 90-letnice je nekako tista stvar, ki združuje planince in jih seveda krepi, kajti čez dobrih 10 let bo 100-letnica in menim, da je to pravilna priložnost, da s tem tudi podelimo priznanja najvišja in društvena priznanja članom, ki so seveda prispevali k uspešnosti delovanja društva. No in tudi teh dobitnikov priznanj je več kot 90, neka simbolična številka, med njimi pa imate 4 častne člane, ne? Ja, tako v pravilih za priznanja imamo opredeljeno, da lahko podelimo največ 4 častne člane in tako smo letos se je prišla priložnost, da smo podelili ravno te 4 člane, Janko Ažman, Klavdij Mlekuš, Janez Brojan in pa Franci Lakota. Današnji večer je nekaj posebnega za planinsko društvo Dovje Mojstrana. Kakšen pa je delež v samem tem odboru planinskega društva Dovje Mojstrana? Ja, planinsko društvo Dovje Mojstrana lepo sodeluje z meddruštvenim odborom, redno se udeležujejo sej torej meddruštvenega odbora. Moram tudi poudariti, da predvsem preko Mirota Eržena društvo daje velik poudarek delovanju meddruštvenega odbora. In kateri so recimo tisti največji cilji, pri katerih morda planinsko društvo Dovje Mojstrana najbolj angažirate, je najbolj angažirano? Ja, oni imajo veliko uspehov na področju gorskega reševanja in alpinizma, to smo videli danes o podelitvi priznanj. Malo katero društvo ima na tem področju toliko uspehov. Zato so njihove ideje dobrodošle tudi v meddruštvenem odboru. Danes nekako v dvojni vlogi kot podpredsednik Planinske zveze Slovenije in hkrati tudi podpredsednik planinskega društva Dovje Mojstrana. Kako je biti v tej dvojni vlogi ob tako pomembnem jubileju, ki ste ga zaznamovali tudi vi? Ja, tako kot sem že rekel, je malo težko, zaradi tega, ker kot predstavnik Planinske zveze Slovenije vedno imaš potem malo težavo, kako objektivno oceniti delo domačega društva. Ampak po drugi strani sem pa ponosen na to, kar je društvo v 90-ih letih doseglo in tudi, da v slovenskem merilu predstavlja en pomemben temelj delovanja planinske organizacije in vedno ponosen povem, da prihajam iz Mojstrane. In veliko ljudi, ko omeniš Mojstrano, Slovenski planinski muzej, te nekdanje alpiniste, je zadeva veliko bolj prepoznavna, tako da v tem delu sem sigurno ponosen. Kaj mogoče še sporočate kot predstavnik Planinske zveze, kot podpredsednik ob 90-letnici domačemu planinskemu društvu, kaj bi mu zaželeli, katere stvari mogoče vidite tudi kot del društva, ki bi jih zaželeli in spodbudili? Jaz mislim, da v današnjih časih vsakemu društvu, ne samo našemu domačemu, želimo predvsem veliko uspeha z delom z mladimi. Kajti časi, kot so danes, ko je na razpolago ogromno športov, ko se mladi včasih tudi mogoče po liniji najmanjšega odpora odločajo za kakšne dejavnosti, je ena zelo težka naloga planinskih društev, kako privabiti mlade k delu društva, še posebej, če vemo, da mladi danes odhajajo po končanju osnovne šole in srednje šole, da ne govorim potem na fakultete, to se pravi ven iz domačega kraja. In delo z mladimi, ustvarjanje podmladka, jih navduševati za gore, pa tudi za delo v društvu, je ena od tistih stvari, ki jih je treba vsakemu društvu posebej položiti na srce. Lepo je najbrž imeti v občini takelega 90-letnika. Ja, zelo lepo. Jaz v imenu občine Kranjska Gora sem prav vesel, da imamo take 90-letnike.
pa sem prepričan, da bodo še naslednjih 90 let tudi tako uspešni, zato smo pač, bom rekel, v imenu občine Kranjska Gora hvaležni za opravljeno delo in čestitamo vsem, kar so naredili. In pravzaprav, tako kot sem že v govoru omenil, je res treba izpostaviti te predsednike, ki so več kot po 10 let imeli dolge mandate. Tukaj ne smemo pozabiti našega Avgusta Delavca, potem Stanka Koflerja, potem ne nazadnje Mira Eržena in pa zdaj novo, bom rekel, garnituro mlade energijo Grega Barceta. In sem prepričan, da bodo nadaljevali to pot in pa vsi v bistvu zastavljene cilje, ki jih imajo pač slej ko prej, tudi z pomočjo občine, bom rekel, naredili in pa izpolnili. Predvsem sem pa vesel tudi mladih, ki jih imajo vključene v društvo, ker ne nazadnje je mladim treba pokazati, da se splača vztrajati, da s trdo voljo se da priti, tudi, bom rekel, na vrh Triglava, če treba, in to je neko sporočilo, ki pa v bistvu bolj pomembno kot pa vse to, kar smo danes tudi slišali, ne nazadnje je pač 90 let res ena lepa obletnica in smo ponosni na Planinsko društvo Dovje Mojstrana. No, tale 90-letnica je bila priložnost, da se ozremo malo nazaj, kaj pa naprej, če se ozremo naprej, kaj vas čaka morda v letošnjem letu? Ja, seveda, tudi pred vrati je seveda planinska sezona, ki bo seveda, ko bo sneg odlezel, dokaj aktualna. Pustimo še malo v zimi, da počiva v gorah. Tako da seveda nekako tekom leta bomo seveda te stvari obnavljali oziroma tudi dopolnjevali. S tem pa seveda tudi zaokrožujemo, kajti konec leta, 1. decembra bomo tukaj v Mojstrani gostili tudi najvišje priznanja Planinske zveze Slovenije in pa seveda nekako zaokrožili ta jubilej, ki bo seveda tudi potekal skozi celo leto. Slovenska olimpijska bakla z glavnim nosilcem Tomažem Razingarjem je po torkovem prižigu v Ljubljani začela svojo pot po Sloveniji. Kot prvi so jo pričakali v Mojstrani, ki je poznana po zelo velikem številu olimpijcev. Med nosilci bakle sta bila dobitnika olimpijske medalje Jure Košir in Alenka Dovžan, ki sta izpostavila pomen olimpizma in zaželela srečo letošnjim olimpijcem. Ja, odličen, posebej, ker sem jo nosil v Mojstrani do trga olimpijcev. Mojstrana pa, tako kot vsi vemo, je najbolj olimpijska vas v naši celotni dolini. 21 olimpijcev v tako majhnem kraju pomeni, da res je vas športnikov in od prvih skakalcev, tekačev so na koncu prišli tudi alpinci, Jure Košir, Alenka Dovžan, tako da resnično na pravem mestu danes pač spremljamo to olimpijsko baklo, drugi dan poti po naši domovini, po Sloveniji. Mi pa smo se dali že pri drugi predaji našemu olimpijcu Dejanu Koširju, ki je nastopil dvakrat na olimpijskih igrah. Spomini na olimpijske igre so zelo lepi, če zdaj gledam nazaj. Srečo sem imel, da sem na 4 olimpijskih igrah nastopil in da sem tudi prišel do odličja, ker je zelo pomembno. Vsak športnik se bori, da se mu to v karieri zgodi, ampak celotna ideja in pa dogodek olimpijskih iger je pa prav tako edinstven in takrat se svet, saj nam športnikom se zdi, da se kar za trenutek ustavi, za tiste 2-3 tedne in je res, ko športnik enkrat na prizorišču se začuti ta velikost tekmovanja in pomembnost tekmovanja. Tako da je treba zato zelo podpirati naše športnike oziroma za te, za katere navijamo, kajti pritiski so veliki, pričakovanja so velika, imaš pa v bistvu zgolj eno možnost, da pokažeš to, kar znaš, za to, kar si treniral in to je nekako vse zaobjeto v olimpijskih igrah. Moje prve olimpijske igre so bile v Albervillu 92, takrat je Slovenija prvič nastopala kot samostojna država, zaradi tega je bilo še toliko bolj pomembno in ponosno za naše športnike.
Potem pa druge olimpijske igre v Lillehammerju sem bil pa del uradne otvoritve kot zastavonoša in sem bil res v osrčju tega dogajanja. Zelo lepo, mislim, to ti gre srh po telesu in ta celoten ceremonial in vse oči in mediji, ki so uprti v ta dogodek, je nekaj posebnega in za športnika eno veliko doživetje. Pa predajam. Sodelovati na olimpijskih igrah je nekaj nepozabnega, pa je poudarila Mara Rekar, ki je tekla na smučeh na olimpijskih igrah daljnega leta 1956 v Cortini d'Ampezzo. Ja, občutki so enkratni, pa sploh, kadar so olimpijske igre, in nepozabno, to dobiš za zmeraj v sebi. Podžupan Bogdan Janša doma iz Mojstrane je seveda ponosen, da so kraji pod Triglavom dali toliko olimpijcev. Ja, zelo smo veseli, da je olimpijska bakla svojo pot začela v Mojstrani na trgu olimpijcev. Res je, da imamo kar 21 olimpijcev in prav veseli smo, da je danes ena izmed najstarejših še živečih olimpijcev Mara Rekar z nami in v bistvu ponosno drži to olimpijsko baklo. Bom rekel tudi zaradi tega, ker je danes z nami tudi veliko mladih in v bistvu, kot radi pravimo, da svet stoji na mladih in tudi šport je ena takih dejavnosti, ena takih aktivnosti, ki pravzaprav združuje in po drugi strani vzgaja in nauči mlade športnike in športnice marsikaj, kar je potem kasneje pride v življenju. Slovenska olimpijska bakla je z nami, k mikrofonu povabim župana občine Kranjska Gora, gospoda Janeza Hrovata. Spoštovana gospa Mara Rekar, spoštovani olimpijci, gospod podžupan Bogdan Janša, spoštovana Mojstrana, lep pozdrav v najbolj olimpijski vasi v Sloveniji. Kar 21 olimpijcev premore ta majhna vas pod Triglavom in ker spada v občino Kranjska Gora, smo tudi mi še kako ponosni na njo. Prav z moje strani izvirajo največje imena slovenskega skakalnega in tekaškega športa. Na letošnjih olimpijskih igrah pa bo župan seveda najbolj navijal za svojo hčerko, alpsko smučarko Meto Hrovat. Ja, v bistvu seveda Meta si je že priborila karto za olimpijske igre in jaz tudi potujem z ženo jo spodbujati. Verjamem, da se bo uvrstila, kakor se že bo. V glavnem je še mlada, ima še kar nekaj olimpijskih iger, tako da samo da bo zdravje, da se bojo fajn imeli vsi skupaj, pa da se vrnejo in da pokažejo tudi tukaj spet naprej v svetovnem pokalu svoje znanje. Olimpijske igre pa za piko na i, tisto češnjo na torti za letošnjo sezono seveda moramo dodati. Pozdravljam strašnim junakom darjav, prijateljem strmih snežnih planjav, slava čast, velja, sem skakalcem tega sveta. Baklo so nato sprejeli še na Jesenicah, seveda glasno, saj jo je prinesel domači hokejist. Bakla je potem potovala še v Tržič, Celje, Velenje, Maribor in Črno na Koroškem. V četrtek in petek so se v Kranjski Gori merili smučarji invalidi. Sodelovalo je 79 smučark in smučarjev iz 21 držav, ki tekmujejo v 3 kategorijah. Slepi in slabovidni, stoječi športniki s cerebralno paralizo in s poškodbami okončin ter sedeči športniki paraplegiki. Kranjska Gora je lep dom tudi za smučarje invalide, tako kot je lep in prijazen dom smučarjem neinvalidom in predvsem je za nas prvič lepo,
da imamo eno domačo tekmovanje, kjer seveda lahko naši športniki nastopajo. V drugi točki pa seveda izjemno dobra priprava prog, dobri pogoji namestitev strani našega glavnega sponzorja Hitalpineje. Tako da čudovita dirka in pa ta čudovita kulisa, ki smo jo vedno veseli, da jo lahko gledamo tukaj. Trud organizatorjev je bil nagrajen, saj je slovenski tekmovalec Jernej Slivnik zasedel 13. mesto. S tem je torej Hrušičan izpolnil še zadnji formalni pogoj, vsaj ena uspešno končana tekma v svetovnem pokalu za odhod na paraolimpijske igre v Južno Korejo. Jernej Slivnik, ki je naš mladi up in ki nas bo zastopal tudi na paraolimpijskih igrah v Koreji, je včeraj potrdil svojo normo za nastop. In je seveda ena od glavnih zgodb tega dogodka. Zastopal nas je uspešno in mislim, da kaže iz leta v leto ta napredek v zrelega tekmovalca, ki lahko pravzaprav, ki ima neke limite, ki v bistvu, njegov limit je tam, kjer se ga bo sam postavil. Ja, super pač. Majčken leden, ampak še vseeno je bilo treba agresiven. Tako da mi kar dobro uspeh. Danes je tudi malo več gledalcev, tako da je še to super, da je še ta podpora. Ja, konkurenca mislim, da je kar ena izmed močnejših, tako da vse to je prav, da se natekmuje na najvišji ravni. Dobre nastope so včeraj prikazale reprezentance Slovaške pa Švice, tudi Američani. Nekaj je bilo presenečen, kar je vedno lepo videti. Tako da to so nekateri, ki krojijo pač svetovni vrh, ki imajo sisteme predvsem razvoja teh mlajših tekmovalcev dobro dodelane in to se jim seveda pozna tudi na rezultatih. Kranjskogorski delavci so letos gostili že nekaj vrhunskih tekem svetovnega pokala. Ja, to je mislim, da četrta tekma letos na našem poligonu pod Lisici, ki je prišla silom razmer, nenadoma in jasno na to tekmo smo bili pripravljeni. Že tretje leto organiziramo z veseljem tudi svetovni pokal invalidov. Letos mislim, da je na nekoliko višjem nivoju. Pač mi se potrudimo po naših najboljših močeh in upam, da ta tekma ostane tudi prihodnje v Kranjski Gori. Zahteve invalidov, kar je po mojem čist pravilno, so iste kot za normalno alpsko smučanje. Hočejo imeti progo isto, kot so imeli v bistvu ženske za svetovni pokal. Tako da se treba pripraviti skoraj isto kot za normalno tekmovanje. In mi to kot alpski smučarski klub z veseljem naredimo. Včeraj nas je bilo več kot 60, tudi danes jih je toliko, drugače smo pa se začeli pripravljati 2 dni prej. Nekaj je bilo že pripravljeno od svetovnega pokala za Zlate lisice, tako da mislim, da bo tekma zelo uspešna. Benedikt dodaja, da si je to vrstno tekmo vsekakor vredno ogledati. Ja, zanimivo, predvsem pa podučno, kako so spoštljivi sami do sebe, spoštljivi do drugih. In bi bilo za mnogo katerega športnika priporočljivo priti v Podkore in jih pogledati. Kranjska Gora je 4. postaja v letošnjem svetovnem pokalu. Tekmi v Sloveniji sta sad partnerskega projekta Zveze za šport invalidov Slovenije, Paraolimpijskega komiteja, podjetja Hitalpineja, Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora, RTC Žičnic Kranjska Gora ter smučarskega kluba športnikov invalidov Albatros. Državni program za zgodnje odkrivanje raka dojk Dora začenja delovanje v novi mobilni enoti Onkološkega inštituta Ljubljana na Jesenicah. S tem bo odslej vsem ženskam v območni enoti Kranj, starim od 50 do 69 let, omogočena presejalna mamografija v programu Dora vsaki 2 leti. Prvih 14 slikanj so opravili še preden so mobilno enoto uradno odprli. Četudi bo zgolj začasno na Jesenicah, je mamografija na območju Zgornje Gorenjske izjemnega pomena. Ste naročeni? Ja, na tole sem dober. Dobro, ja. Ste že imela slikanje dojk pri nam? Že. Obstaja en tak pomembno visok del populacije, ki je zelo ozaveščen in si takih pregledov želi. Pred leti je namreč bolnišnica zaradi iztrošene opreme in pomankanja kadrov morala program preseliti v Kranj. S kranjskimi kolegi zadovoljni, lepo sodelujemo. Je pa res, da je to zdaj za njih prijetnejše. Če bi bilo potrebno kakšno obdelavo, ga še pokličemo, drugače dobite izide po pošti. Je preventivni pregled, stvari, ki se odkrijajo, so še zelo majhne, niso še toliko napredne, tako da
ga priporočamo. V zadnjih 2 letih so v okviru programa Dora v Kranju odkrili raka dojk pri 70 Gorenkah. V desetletju delovanja programa pa skupaj smo najdeli skupaj od leta 2008 1800 rakov in večinoma majhnih. Najpogostejši rak pri ženskah, ampak zakaj treba čakati do 50. leta? Ker je takrat rak najpogostejši. So pa raki pod 50 letom tudi, ampak so tudi bolj agresivni. Cilj je znižati starost na 45 let, a zato bo potrebnega več kadra, poudarja Kadivec, in pa tudi več denarja. Presejalni program Dora letno stane blizu 10 milijonov evrov. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. Predstavitev knjige Mojce Gubanc z naslovom Zmagovita smučina bo v četrtek ob 19:30 v knjižnici v Kranjski Gori. Nočni šprint po ulicah Kranjske Gore bo potekal v petek. Ob 19. bo z vami dobitnica olimpijske kolajne in 3-kratna dobitnica malega kristalnega globusa Petra Majdič. V petek ob 18. bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani muzejski večer z Janezom Pretnarjem z naslovom Patagonija. Svetovni dan snega bodo v Planici obeležili naslednji konec tedna. Pripravljajo brezplačne vodene aktivnosti na snegu in brezplačno izposojo opreme. Smučarske skoke, tek na smučeh, sankanje, igre žogo, poligon, deskanje na snegu in iskanje izgubljenega zaklada. FIS celinski pokal v skokih za moške in ženske bo naslednji konec tedna potekal v Planici. Toliko smo vam, drage gledalke in gledalci, pripravili za tokrat. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnjič. Pa srečno!